Lepo pozdravljeni, moje ime je Majna Gode in danes vam bom v okviru projekta Prijazni do okolja lokalno z manj odpadki predstavila problematiko tekstilne industrije. Prizor, kot ga vidimo na fotografiji, je dan danes zelo pogost. In sicer ženske ali tudi moški stojijo pred omaro polno oblačil in si rečejo, da nimajo kaj za obleči. To seveda ne drži, ker omare so polne oblačil. A kaj je problem? V čem je problem? V tem, da v tistem momentu človek nima nič modnega za obleči. Naprimer, če pogledamo tole omaro. V tej omari, kljub temu, da je nabito polna, ni rumene barve, ki je v letošnjem letu zelo popularna. Je sicer neka bluzica tamne, kot jo vidimo, v rumeni barvi, ampak ni ta pravi odtenek rumene barve. In zato se mnogim zdi dejansko, da kljub temu, da imajo nabito omaro, nimajo kaj za obleči. In to seveda je posledica tega, da nam modna industrija diktira, kaj moramo obleči. To se pravi, modni trendi se spreminjajo zelo hitro. Včasih so bile sezone na leto štiri, naprimer jesensko-zimska, pa potem pomladno-poletna. Danes pa se te trendi skoraj da tedensko spreminjajo. In posledica tega je, da se vsak dan na svetu proizvede na tone novih oblačil. Ljudje kar kupujejo in kupujejo, pa če potrebujejo ali ne. Nikogar pa ne zanima, odkot oblačila prihajajo. Kdo jih je naredil? V kakšnih pogojih? Za kakšno plačilo? Potrošnikom je danes pomembno le to, da je oblačil čim več, po možnosti priznanih blagovnih znamk in da je cena za ta oblačila čim nižja. Seveda vse to prinaša okoljske probleme, ter pa tudi družbene probleme, o katerih bomo danes govorili. Predvsem bi rada poudarila to, da je na prvem mestu teh lastnikov velikih blagovnih znamk in na prvem mestu le dobiček. Vse ostalo jih praktično ne zanima. Je pa tudi res, da se v zadnjih letih situacija spreminja. Predvsem, ker potrošniki zahtevamo spremembe, ker nevladne organizacije zahtevajo spremembe. Tako da lahko rečem, da v nekem manjšem obsegu se stvari odvijajo na bolje. Verjetno ste že slišali za izraz hitra moda. Gre namreč za poslovni model, ki ga je leta 1990 predstavil španski poslovnež Amancio Ortega, eden najbogatejših ljudi na svetu in pa lastnik blagovne znamke Zara, Bershka in tako naprej. Gre za oblačila slabše kvalitete, cenovno so ta oblačila zelo ugodna, predvsem pa je pač za ta za te znamke značilno to, da se trendi neprestano spreminjajo. Celo to se zgodi, da pri teh znamkah oblačila že v trenutku, ko pridejo v trgovine, lahko postanejo odpadek, kajti ni namen trgovca, da ta oblačila, da vsa oblačila proda, ampak da v kupcih nekako vzbuja to željo po neprestanem nakupovanju in oni raje oblačila zavržejo, kot pa da bi se potrudili, da vse, kar proizvedejo, prodajo. Tako da je v bistvu že s te strani en velik problem. Se pa je pokazalo, da je že leta 2014 ta poslovni model bil tako uspešen, da smo potrošniki takrat že spremenili svoje navade, že nam je bilo nekaj vsakdanjega, da oblačila kupujemo in mečemo stran. Lahko pa se spomnimo, da včasih ni bilo tako. Recimo, danes so oblačila, na primer, če govorimo o kavbojkah, že tako slabe kvalitete, da po enem letu res ali pa še prej po parih mesecih postanejo odpadek, medtem ko včasih, na primer, so kavbojke trajale leta in leta, so bile skoraj da neuničljive, medtem ko za današnje ne moremo tega trditi.
Zaradi hitre mode se je proizvodnja oblačil v svetu res povečala kar za 60%. Do leta 2050 pa so prognoze take, da naj bi se proizvodnja oblačil v svetu kar potrojila, kar seveda ni dobro. Je pa pri teh znamkah hitre mode značilno to, da v bistvu oni so res sposobni v momentu, ko oblikovalec naredi neke skice oblačil, pa do končnega produkta je tukaj vmes samo nekaj tednov. Tako da se v bistvu res je to kot en tak sistem, ki noro hitro deluje in potrošniki smo se teh neprestano novih oblačil, si jih želimo, jih kupujemo in na nek način ta poslovni model seveda tudi podpiramo. Ena od znamk hitre mode je seveda tudi H&M, ki je zelo priljubljena. Trgovine imajo po celem svetu, tudi v Sloveniji. Potrošniki radi obiskujejo te trgovine. Veliko investirajo tudi v marketing, to se pravi v oglase na televiziji, kataloge in tako naprej. Izložbe so čudovite, trgovine so lepo urejene, nikjer ni kakšnega sledu o tem, kako so se proizvedla ta oblačila, kdo jih je proizvedel. Je pa nekaj res, v teh trgovinah je prisoten zelo tak vonj po kemikalijah, morda ste to opazili. In to je že tist prvi znak, ki bi potrošnika od teh trgovin moral odvrniti. Tudi to je res, da v bistvu trgovke morajo s temi oblačili, ko jih zlagajo, delati v rokavicah. Ker te kemikalije na oblačilah so seveda prisotne. Govori se tudi o tem, na primer, da potrošniki že, če samo poskusijo ta oblačila, imajo, če so pač nagnjeni bolj k temu, da gre za neke kožne zadeve, a ne, da imajo hude reakcije. Tako da tu je no, ena od tistih znamk, poleg Zare, Berške in tako naprej. Ozaveščanje potrošnikov je vsekakor zelo pomembno. To različne organizacije počnejo na takšne in drugačne načine. Meni najbolj ostal v spominu ena akcija aktivistov pred trgovino Primark, ko je bilo odprtje te trgovine. Veliko je dokumentarcev, veliko je nekih prispevkov po radiju, v časopisih, po televiziji, tako da v bistvu nima potrošnik več nekega izgovora, da ne bi bil ozaveščen o teh zadevah. In sled, ki jo pušča modna industrija, preden pride nek izdelek na police in tudi potem, ko postane tekstilni izdelek odpadek. To mislim, da potrošnik bi moral poznati. Vse se pa začne seveda pri sami tkanini in o tem bomo pa sedaj le nekaj spregovorili. Materiali za izdelavo blaga so lahko sintetični, lahko pa so naravni. In med naravnimi je seveda najpogostejši bombaž. Bombaž je ena najstarejših kulturnih rastlin s takimi puhastimi plodovi, ki jih v predilnicah stkejo v bombažno prejo. Delavci na plantažah zelo trdo delajo vsako leto, da pridelajo zadostne količine bombaža za tekstilno industrijo, ki je pa vsako leto bolj zahtevna. Bombaž goji kar 26 milijonov kmetov po celem svetu. Bombaž pa gojijo v približno 100 državah po svetu, v ZDA, na Kitajskem, v Indiji, Braziliji, Pakistanu, Turčiji. Zelo cenjen je bombaž iz Egipta.
Pridelujejo ga seveda tudi v Uzbekistanu in tako naprej. Bombaž je v zadnjih letih veliko prahu dvignil zaradi razmer v Indiji in drugod po svetu, ko nekako farmacevtska podjetja, kot je na primer Monsanto, izsiljujejo kmete, da uporabljajo njihova semena, gensko spremenjena semena, ki pa zahtevajo veliko uporabo škodljivih škropiv. Zelo zaskrbljujoče je, da se kar 25% vseh škropiv, ki se uporabijo v kmetijstvu, uporabijo na nasadih bombaža, kar pa seveda privede do onesnaženja zemlje, predvsem pa je tudi v Indiji problematično zdravje kmetov, ki škropijo te pesticide ročno. Ena največjih okoljskih katastrof na svetu se je zgodilo ravno zaradi pridelave bombaža. Voditelji iz nekdanje Sovjetske zveze so namreč želeli, da bi se okoli Aralskega jezera, danes je to, si deli Aralsko jezero Kazahstan in Uzbekistan, kot vidite na zemljevidu, da bi iz tega Aralskega jezera namakali polja bombaževca. Zdaj, okolica tega Aralskega jezera je zelo taka puščavska. Ta katastrofa, ki se je zgodila na Aralskem jezeru, pa je eden najobsežnejših poskusov v zgodovini človeštva, ko so želeli spreminjati ta ogromna puščavska območja v polja, a ne za pridelovanje te rastline, ki pa je zelo zahtevna, ko gre za vodo, ampak tukaj je bilo prav ta poraba bombaževca vode je bila v tem primeru tako zelo ekstremna, da govorijo, da se je za en kilogram bombaževca porabilo kar 20 000 litrov vode. Problem je bil v namakalnem sistemu, ki je bil slabo zgrajen, napajanje iz rek, ki ni doseglo polj in tako naprej. To je bilo v državah, kot so Uzbekistan, Turkmenistan, Kazahstan, Tadžikistan in v tam v 60-70 letih je bilo to območje eno res največjih predelovalcev bombaža na svetu. S predelkom kar dve tone, več kot dve tone, milijone ton na leto. Kar pa je seveda tako velika poraba vode je povzročila, da se je gladina jezera začela nižati. In danes poročajo, da naj bi obsegala samo še 15% svoje nekdanje velikosti. Takoj se je vedelo, ne, da bo to lahko katastrofa, ampak zaradi pogoltnosti voditeljev je niso preprečili. Žalostno pa je to, da so od tega jezera bili odvisni ljudje, ki so živeli v tem okolju. Ribištvo, imeli so tovarne za predelavo rib in tako naprej. S tem pa so jim v bistvu vse to odzeli, ampak še veliko več zemlja je bila zaradi uporabe kemikalij onesnažena, nerodovitna in tako naprej, tako da so se zelo, zelo ne izkazali, bom rekla, kar se tega tiče. Pa si poglejmo, kako jezero izgleda.
Danes, kot vidite na slikah, je res jezero zelo majhno, pravijo sicer, ne, da se v zadnjih letih spet povečuje, ampak posledice so nepredstavljive. Puščava, prej pa je bil na tem mestu res ogromno, ogromno jezero. Kot sem že prej povedala, je pridelava bombaža predvsem v Indiji, v Ameriki in v drugih državah, kjer uporabljajo gensko spremenjeno seme, je zelo prisotna, no, ta uporaba pesticidov. Žal pa v revnejših državah kmetje ne uporabljajo zaščitnih sredstev, nimajo seveda denarja za njih, še škropiva si vedno težje privoščijo. Problem je v tem, ker to seme in rastline iz teh semen gensko spremenjenih zahtevajo vedno več pesticidov, vedno več kemikalij, kar pa kmete pahne v zadolževanje. Najprej mislijo seveda, da so na poti, k dobri poti, da bodo dobro zaslužili, kasneje pa se to vse obrne in v bistvu jih imajo v nekem primežu te farmacevtske združbe, od katerih kupujejo vedno več teh pesticidov. Veliko je zadolževanja, samomorov in podobnih žalostnih zgodb. Ljudje zbolevajo, ker, kot vidite, takole izgleda to škropljenje. Še teh škropilnic si ne morejo privoščiti. Tako da v bistvu to, predvsem v Indiji, no, je res žalostna zgodba. Nekatere države se zelo utepajo, tudi z zakoni, recimo Burkina Faso je taka država, kjer ne želijo imeti gensko spremenjenih semen, vendar pa so ti lobiji tako zelo močni, da marsikatera vlada in pa seveda kmetje pokleknejo in se to sprejmejo. Z bombažem je povezano tudi tratenje človekovih pravic in Uzbekistan na tem področju je dolga leta prednjačil, žal. Je pa res, da se zadnja leta ta situacija spreminja. Vlada v Uzbekistanu je dolga leta in tudi še danes, no, silila ljudi, včasih celo otroke, učence, da so hodili vsako leto, vsako sezono na prisilno delo na plantaže bombaževca, kjer so ročno pobirali bombaž. Uzbekistanski bombaž je bil pri tekstilnih podjetjih zelo cenjen, ker je obran ročno in zato nima teh primesi, je zelo čist in kvaliteten. Včasih so res morali šolarji zapustiti šole za nekaj mesecev in iti na to prisilno delo. Danes je to otroško delo, kot sem brala v nekaterih poročilih, zelo v majhnem obsegu še prisotno. Je pa zato se povečalo število pač odraslih, ki morajo na prisilno delo, učitelji, zdravstveno osebje in tako naprej. V teh poročilih, ko gre za otroško delo na poljih plantaževca, se pa berejo zelo žalostne zgodbe. V nekaterih državah, na primer v Indiji, so na teh poljih prisotne tudi 5 let stare deklice, ne, ki jih za, na primer, če premalo naberejo, če kaj narobe naredijo, kaznujejo, nadlegujejo. 5 let stare deklice, tudi drugod po celem svetu so poročila o otroškem delu, tako da v bistvu to je res taka žalostna zgodba. So pa nevladne organizacije nekako prisilile ljudi, ki pišejo zakone, da so šli nasproti človekovim pravicam. In so pritisnili na te vlade,
ki so otroško delo imele kot za nekaj zaobičajnega, tako da v bistvu se izboljšujejo razmere, so pa torej zelo žalostne zgodbe, tako da ubiranje bombaževih, teh puhastih, plodov ni tako zelo enostavno, kot se zgleda na fotografijah, a ne, kadar se to ubira ročno. So prisotne trni, poškodbe, a ne, tako da v bistvu to res ni najbolj enostavno delo. Je pa res, da se, preden se bombaž sploh začne ubirati, se tudi s kemikalijami pošprica, a ne, da je to ubiranje lažje oziroma da se, da listi padajo stran in podobno, tako da v bistvu je prešpricano kar veliko. Medtem ko tam na drugi strani pa vidite, no, kako to v razvitih državah počnejo, ne vem, v Avstraliji, Ameriki in tako naprej, medtem ko v nerazvitih državah je to tudi zelo težaško delo. V predilnicah bombaž spremenijo v niti. Tudi tukaj se zelo pogosto pojavljajo najstnice, predvsem deklice, ki so zelo spretne z rokami in zato jih zelo radi izkoriščajo za to delo, predvsem v nerazvitih državah, drugje je to zelo avtomatizirano že, tako da to je tudi eden od problemov. Kot sem pa že prej rekla, je blago lahko pač naravno, lahko je sintetično, lahko so mešanice, a ne, naravnih in sintetičnih materialov. Ampak tudi sintetični materiali seveda imajo svoje dobre lastnosti in slabe lastnosti. Ena od slabih lastnosti je ta, da so pač sintetični materiali narejeni iz nafte. Lahko pa so ti materiali narejeni tudi iz plastenk, jogurtovih lončkov in tako naprej. Tega pogosto ljudje ne vedo, a ne, da če piše na etiketi polijester, a ne, to so lahko res reciklirane plastenke, kar je sicer dobra stvar. Po drugi strani je pa spet to nekaj, bomo videli zdaj, a ne, zakaj je to lahko težava. Ko mi peremo sintetična oblačila, se zgodi to, tega pogosto ljudje ne vedo, da se pri pranju iz teh oblačil izpere ogromno mikrovlaken. Ta mikrovlakna grejo seveda v odtok. Tudi če je recimo nameščena čistilna naprava, so tako drobne, da grejo mimo čistilne naprave, potem pa naprej v potoke, reke in morja, oceane. Te mikroplastike oziroma mikrovlaken je v morjih ogromno. Mislim, da sem zasledila en podatek, ne vem, aj 30 ali 40% vse mikroplastike, ki je v morjih, naj bi predstavljala ta mikrovlakna iz pralnih strojev. Ta mikrovlakna pridejo v morske živali, predvsem ribe, na primer. Problem je pa ta, ker se na ta vlakna vežejo onesnaževala, ki so prisotna v morjih. To so pač razne kemikalije, ki se ne razgradijo in se mislim, prav nalepijo, ali kako naj rečem, se na ta mikrovlakna, na to plastiko. In ko pridejo ta vlakna v ribe, na primer, se pravzaprav te kemikalije sprostijo v maščevje od živali. To se pravi, na ta način v bistvu so bolj problematične te kemikalije, ta onesnaževala, ki jih mi potem zaužijemo skupaj s temi ribami.
In to je kar velik problem. Nismo mogoče pozorni, ne, da lahko tudi na ta način neke snovi zaužijemo. Najslabše je pa prati te flise, termoflise, ta topla oblačila. Lahko si predstavljate, da bolj ko je ta flis star, več teh mikrovlaken spusti pri pranju. Tako da to, no, bi lahko samo rada opozorila. Težava pri teh materialih sintetičnih je, da so zelo pač slabo razgradljiva, ne? Poliester, najlon in tako naprej sploh nista. Enkrat sem videla eno fotografijo, kjer so dali na kompost ene kavbojke, ki so bile pač narejene iz bombaža in pa iz elastana, iz sintetičnega materiala. In bombaž je po nekaj letih popolnoma razpadel, medtem ko sintetični materiali se niso spremenili popolnoma nič, ne, so obstali kot en skelet v teh kavbojkah. Tako da tole. Nekaj moramo reči tudi o samem barvanju blaga za ta oblačila. Pravijo, da se že po barvi rek v Aziji vidi, katero oblačilo bo v trendu modno. Naprimer, reke so lahko barvane vijolično, rumeno, modro, kakršnokoli barvo. Te barve so zelo nevarne za delavce v teh tovarnah, ki tudi na take načine, kot se vidi na sliki, barvajo naprimer kavbojke in tako naprej. Je pa problem ta, da se te kemikalije seveda izlivajo v bližnje reke, v morja in v potoke in tako naprej. In zelo vplivajo na življenje ljudi, ki živijo ob teh rekah. Predstavljajte si, da imate onesnažen vir vode, vir hrane, vir vode za namakanje svojih polj, da naprimer v Indiji v takšnih rekah izvajajo, ne vem, razne obrede, a ne, da se ljudje noter kopajo, da se ljudje umivajo. Tako da to je tudi eden od problemov. Zakonodaja v Aziji ni takšna kot pri nas, a ne, tako da so takšni prizori v Aziji možni. V Evropi pa je seveda stvar zelo drugačna. Zdaj pa, če se dotaknemo tiste stvari, ki je zelo, zelo, mislim, od vse te poti, od bombaža do trgovskih polic, je ravno to tratenje človekovih pravic, ko gre za šivilje v Bangladešu, na Šrilanki, na Kitajskem. Je to najbolj poznano ljudem. Potem, ko se je leta 2013 v Bangladešu v Daki zrušila stavba Rana Plaza, kjer je umrlo 1100 in še nekaj ljudi, 2500 ljudi je bilo poškodovanih, to je bil tisti moment v, bom rekla, v zgodovini, ko so se ljudje res spoznali z razmerami, v kakršnih delajo tekstilni delavci, da jih zapirajo v šivilnice, da delajo 12 ur na dan in več, da je plačilo mizerno, da ta mizerna plačila celo vlade spodbujajo, da pritegnajo nove investitorje in tako naprej, da nimajo
dopusta, da nimajo bolnišk, da je to pravzaprav životarjenje, ne? Da so plače tako nizke, da komaj preživijo. Tako da so razmere res, res težke. Šivalnice pogosto imenujejo kar potilnice, ker so razmere tako zelo težke. Veliko je pač žensk, no, ki dela v tej industriji, žal pa tudi otrok in najstnikov. Zdaj, otroci delajo v teh tovarnah iz različnih razlogov. Nekaterim gre res za preživetje, to so zelo občutljive teme, sicer, ne, težko mi sodimo o teh stvareh, težko razumemo, zakaj recimo starši otroke pošljajo na delo v šivalnice. Pogosto je seveda razlog čisto preživetje, ker če otroci ne bi delali, starši ne morajo preživljati otrok. Je res preživetje je razlog, a ne? Samo po drugi strani je pa tukaj res na potrošnikih, da pritiskamo na proizvajalce in zahtevamo, da so starši pravično plačani, da se v državah uredijo te socialne zadeve, da če starši ne morejo, a ne, da dobijo neko nadomestilo, tako kot pri nas. Otroci sodijo v šole, ne pa za šivalne stroje. Marsikdo, ki hodi v te azijske države, pove, da je dobro, da imajo vsaj to, a ne, da preživijo. Ampak pri tem enostavno ne more ostati. Potrošniki moramo za delo ljudi v teh državah pravično plačati. In to je nekaj, v česar res ne smemo odstopati. Ne smemo se veseliti majčke za 5 evrov. Ne smemo. Ne? To je res, res žalostno, kaj se dogaja. Drugi ekstrem, ki se zgodi, je pa to, da ko enkrat mi, Evropejci, Američani, zavržemo oblačila, veliko teh oblačil pristane v Afriki. Mitumba se reče takšnim paketom, to so pravzaprav rabljena oblačila, ki pridajo iz Evrope, iz Amerike v Afriko. In jih tam prodajajo na takšnih sejmih, zelo ugodno, kar na kile. Ampak težava je v tem, da to uničuje afriško tekstilno industrijo. Včasih so Afričani ne samo, da so gojili bombaž, ampak so imeli tudi tovarne, kjer so izdelovali oblačila. Zaradi te mitumbe, teh oblačil rabljenih, ki pridejo od drugod v Afriko, pa je ta tekstilna industrija zamrla. Ljudje so izgubili delo in tako naprej. Problem pa je v tej mitumbi danes seveda logičen. 50% pravijo, da je v teh paketih pravzaprav odpadkov. Da so ta oblačila, ki se jih ne da naprej prodati, da so tako zelo uničena in pristanejo na odlagališčih v Afriki. Nairobi, mesto v Keniji, je poznano po svojem smetišču. Mislim, da je eno največjih smetišč na svetu, odlagališč. V tem predelu mesta, ki se mu reče Dandura. Tam pristanejo oblačila, ogromne količine oblačil, ki jih Evropejci seveda zavržemo.
In to je tista zadnja postaja naših oblačil. Oblačila tukaj se žigajo, uničujejo, iz tega smetišča se vali neznosen smrad, dim, ki uničuje življenje okoliških prebivalcev. In to je tudi problem naše družbe, no, da tako zlahka zavržemo, ne zanima pa nas, kje bodo ta oblačila končala. Žal je težav, ki jih takšni odpadki prinesejo s seboj, zelo veliko. Škoda je res, da je ta tekstilna industrija v Afriki zamrla zaradi naših rabljenih oblačil. Tako da. Rada bi vas povabila k ogledu dokumentarca Gora tekstila. To je eden od dokumentarcev, ki sicer osvetljuje to zadnjo pot, a ne odpadkov, tekstilnih odpadkov. Dolg je približno 20 minut, ima slovenske podnapise, tako da vam ga priporočam, da si ga ogledate. Sedaj pa bomo prišli na bolj prijetne teme, in sicer na to, kaj lahko kot potrošniki oziroma ljudje pač naredimo. In sicer ena od stvari, ki jih lahko naredimo, so izmenjevalnice, kamor nesemo oblačila, modne dodatke in ostalo, kar ne potrebujemo več, in se tam izmenjamo za stvari, ki jih potrebujemo. Zdaj, ljudje so si izmenjevali oblačila že od nekdaj, ampak do nedavnega je bilo to povezano z neko stigmo, a ne, da je to za mogoče revnejše ljudi, za tiste, ki si ne morejo privoščiti in tako naprej. Ampak danes pa je situacija že povsem drugačna, a ne. Ljudje, ki se udeležujejo izmenjevalnic, so okoljsko ozaveščeni, so tudi ljudje, ki si oblačil ne morejo privoščiti in tako naprej. Ni nobena težava, vsi smo dobrodošli, vsi so dobrodošli. Je pa to res en tak prijeten dogodek, ki se ga zelo radi udeležujemo. V Logatcu imamo kar dvakrat na leto izmenjevalnice, ljudje so se jih navadili. Organiziramo jih skupaj s komunalnim podjetjem Logatec in knjižnico Logatec. Tudi če boste v vašem kraju kaj podobnega organizirali, se mi zdi pomembno, da se organizatorji povezujemo, da ni samo en organizator. To je pa zato, da je v bistvu obveščanje zelo bolj široko, več ljudi se lahko obvesti na ta način. Pa tudi prostovoljcev je potrebnih kar nekaj, da se to lahko izvede. Po koncu izmenjevalnice ponavadi ostane zelo veliko oblačil, ki jih prostovoljci lepo sortiramo in predamo, če so uničena, nesemo v zbirni center, če so oblačila še uporabna, recimo otroška, predamo družinam, ki to potrebujejo, nesemo na Rdeči križ, v trgovine z rabljenimi oblačili in tako naprej. Tako da v bistvu poskrbimo vedno, a ne da najdejo nek nove uporabnike. Drugače pa res te izmenjevalnice so zelo dobro obiskane. Se pa tudi zgodilo na začetku, da ljudi ni bilo, niso razumeli tega koncepta, danes pa res je situacija povsem drugačna. Vedno se potrudimo, da oblačila lepo sortiramo, jih če le možno postavimo na obešalnike, otroška oblačila po velikosti sortiramo, lepo zložimo, tudi sprot, ko ljudje si ogledujejo, prostovoljci to lepo nazaj zlagamo. Tako da v bistvu je videz zelo pomemben, ne smejo biti oblačila nametana na kup, ker to odvrne ljudi, da bi sploh pogledali. Najdejo se pa res lepi kosi, lepa oblačila.
Je pa recimo v knjižnici Logatec organizirajo hkrati z izmenjevalnico tudi bukvarno. Tako da tudi zaradi knjig veliko ljudi pride. Pomembno je mogoče tudi, da kakšno delavnico organiziramo, da tudi to privabi ljudi, recimo kaj za otroke je tudi fajn, da se starši potem lahko v miru pogledajo oblačila, da se otroci zamotijo med tem. Tako da to bi bilo to. Potem bi pa še omenila trgovine z rabljenimi oblačili. Te so tudi v porastu v Sloveniji. Vedno več ljudi se odloči za nakup v takšnih trgovinah, v trgovinah, kjer ki so komisijske trgovine, lahko oblačila tudi ne samo prodati in ko se prodajo, dobimo mi denar nakazan, tako da oblačila so pregledana, lepo ohranjena, tako da tudi to se splača. Rada bi omenila trgovino z vašega konca, in sicer to je Daja iz, mislim, da iz Gornje Kanomlje. Oblačila za otroke in ženske, za nosečnice, vsa rabljena, tako da izbira je zelo, zelo pestra, cene pa tudi zelo ugodne. Pomembno je tudi, da podpiramo modne oblikovalce, predvsem lokalne, če le mogoče, ki izdelujejo oblačila, v tem primeru obutev, iz materialov, ki so odpadni, naprimer tukaj iz starih kavbojk. Maja Modrijan ima znamko Destilator in izdeluje čudovite balerinke, tudi sama jih imam in sem z njimi zelo zadovoljna. Tako da jih priporočam, to so res taki kvalitetni čevlji, ki trajajo in trajajo. Predvsem je pa pomembno to, ne, da Maja tudi pove tako, da če bo karkoli s čevlji narobe, da je možno popravilo. Sicer so malo višji cenovni razred, ampak zaradi kvalitete se kar splača kupiti takele balerinke. So pa tudi v svetu blagovne znamke, ki se trudijo, da šiviljam omogočajo pravično plačilo, da uporabljajo ekološki bombaž in tako naprej. Ena od takih znamk, sicer jih je kar nekaj, je tudi People Tree. Dostavljajo tudi v Slovenijo. Znamka People Tree ima seveda tale certifikat Fair Trade za pravično trgovino. Obstajajo tudi drugi certifikati, ki jamčijo, da se uporablja ekološki bombaž. Omenila bi pa še tole znamko Cotton Made in Africa. Tu gre za zelo kvaliteten bombaž. Oblačila, ki so narejena iz tega bombaža, so zelo kvalitetna in gre za podobno stvar kot Fair Trade. Tako da bodite pozorni tudi na to označbo. Pri oblačilih pa je pomembno tudi to, da jih peremo na primeren način in s tem varčujemo z energijo ter varujemo okolje. Pri pranju perila bodimo pozorni, da uporabljamo le toliko detergenta, kot je predpisano, morda še raje malo manj, da peremo pri nizkih temperaturah, ter pa da ne peremo prepogosto. Poraba vode je zelo velika. Pomembno je tudi, da detergente, ki jih uporabljamo, da izbiramo ekološka naravna čistila. Vse gre iz odtoka, seveda, v potoke in reke in tudi na ta način z izbiro primernih detergentov lahko vplivamo na okolje. Pomembno je tudi to, da oblačila popravimo. Nesemo k šivilji ali sami popravimo, če znamo. Ta navada, da takoj, ko se pojavi kakšna luknjica ali da če se oblačilo raztrga, da
to oblačilo zavržemo, seveda ni primerno. Oblačila lahko traje z drobnimi popravili, tako da tudi to je ena od možnosti, kako lahko podaljšamo življenjsko dobo oblačilom. Ena od možnosti pa je tudi ta, da oblačila enostavno predelamo, lahko jim tudi namembnost spremenimo in danes vam bom pokazala, kako iz ene majice, ki je odslužila, morda je kaj raztrgana, kaj zapackana, kako taki majici damo nek drug namen in zdaj le bomo pokazali, kako lahko izdelamo nosilno vrečko. Najprej odrežemo, tako kot sem tukaj na fotografiji pokazala, po šivih stran dele majčke, a ne. To naredimo spodaj, naredimo pri rokavih in naredimo pri ovratnikih, da dobimo tako, kot da bi neko, recimo, spodnjo majčko dobili. Potem na spodnjem delu naredimo take resice, ki so dolge kakšne 4 centimetre in široke centimeter. Moramo pa uporabljati res kakšne tele šiviljske škarje, ker bomo veliko lažje rezali kot z navadnimi škarjami. No, ko te trakove po celi dolžini naredimo, majčko lahko okrog obrnemo in začnemo z delanjem vozlov. To se pravi, en trakec iz sprednje strani majčke in en trakec iz spodnje, zadnje strani majčke zavežemo dvakrat, da naredimo vozel. In ko to naredimo po celi dolžini, majčko spet obrnemo tako, da je zunanji del na zunanji strani. In na ta način je vrečka že narejena. Zdaj pri tele moji vrečki sem imela eno otroško majčko. Zato so bili ručajčki zelo taki malo švoh, no, če po domač lahko povem. Zato sem uporabila en trakec, ki mi je ostal od spodnjega dela majčka, ki sem ga odrezala in sem ručaje ovila s tem trakom, tako da sem v bistvu te ručaje malo ojačala. Tukaj so pa primeri še drugih majčk, ki so iz katerih smo naredili vrečke. Vrečke oziroma majčke lahko okrasimo po lastnih željah. Če pa znamo šivati, pa lahko seveda vse to skupaj še nadgradimo. Lahko dno vrečke sešijemo, no, da je še bolj močno. Ručaje lahko sešijemo. Tako da možnosti je še pa še. Tukaj je tudi nekaj primerov, če pa imamo tako majčko, recimo, kjer so že samo naramnice, a ne, pa niti nam ni treba rezati, to je tudi super način, da naredimo tole vrečko. Še manj dela imamo. Tako da tole priporočam, so res lepe vrečke, uporabljamo jih lahko, ne vem, otroci imajo lahko copate v šoli, za po nakupih vzamemo s seboj, tako da lahko tudi kot torbico uporabljamo, tako da so zelo zanimive. No, zdaj se pa bližamo koncu tele predstavitve problematike tekstilne industrije in tudi rešitev smo nekaj podali. Za zaključek letale misel, da volimo pravzaprav oziroma odločamo v marsičem s tem, kaj kupujemo. Koga podpiramo, to tudi nekaj konec koncev pove nekaj o nas, kakšni smo do drugih ljudi, do okolja. Razmislimo, no, kakšen svet si želimo. In podprimo tiste, ki ustvarjajo boljšega. Tako kot v trgovini, tako kot na volitvah, pravzaprav volimo tudi v trgovini, kakšen svet si želimo. Hvala in nasvidenje.